Evo, imamo novega družinskega člana. Vem, če komu boš dal ime. Ja, kako je se, ko bo dal ime, a? Srečko. Srečko. Je pa šel na svoje rajsko posestvo zdajle, ima hektar vrta. Oziroma travnika. Smo ga po nesreč naložili, umrvi je bil. Na, zdaj pa prišel. Na novo parcelo. Ta pa je srečko. Ne, prijim ga, pa ga polož na tla. Lega, kak je lep, lega, kak je lep, teka in se kotali. Hruške, jabuke, slive, a? To je National Geographic, jel? Evo. To je ravno okolje. Ajde, živjo. Jesi ga spanel, ki bi noter